Prejšnji oddaji Navigator Karavanik nadaljujemo serijo prispevkov in predstavitev premiernega salona Bonanza 2012, ki se je dogajal v Kopru. Lepo pozdravljen, gospod Čelhar. Torej, vi predstavljate tukaj le Nissan Leafa. Pa nam povejte, kaj reče ne. Ja, Nissan Leaf gre za 100% električen avto. Avto nima nobenega dodatnega benzinska motorja. Ponosni smo na to, da nimamo izpustov CO2 v okolje, nimamo nično porabo s tem avtomobilom, se pravi čista elektrika. Avto ima avtonomijo 175 km, ima pa prednost tudi hitrega polnjenja, se pravi, če imate nekaj daljšo pot za opravce, ustavite se nekje, v pol ure napolnite 70% baterije in nadaljujete pot, tako. 145 ima končna hitrost, ogromen navor, 280 Nm, avto lepo potegne 11,9 sekunde od nič do 100 in je uporaben družinski avto. Kako pa mogoče s cenami? Cena zaenkrat še ni znana, avto se bo začel prodajati na polovici naslednjega leta. V Italiji ga prodajo za 38 000 evrov, tukaj upamo na par tisoč nižjo ceno, plus tisto subvencijo države, tako da računamo, da nekje 30 000 upanju, da ne bo avto večno. To nekje se predvideva, ampak ni še nič uradno. Verjetno, da je interesentov kar precej. Interesentov je zelo veliko, ker cene benzina so vsak dan više, predvsem za tiste, ki bojo delali veliko kilometrov in ki imajo možnost polnjenja, se pravi domača hiša, bo to absolutno dobra rešitev. Za stanovanje morda malo meni v začetku, dokler ni še polnilnik postavil. Ampak tudi to se bo v kratkem verjetno zelo hitro razvilo. Ja, že samo v tej hali so 4 polnilniki in to bo v kratkem razvita mreža. Ima navigacijski sistem, ki nam kaže tudi polnilne postaje, tako da nimate nikoli straha, da bi kje ostali brez energije. Kakšen je pa priklop za polnjenje? Priklopa sta dva. Imamo hiter priklop za polurno polnjenje za 70% oziroma domače vtičenco za 8 ur pustite čez noč in je 100% napolnjeno. Super, verjamem, da je prihodnost v tem in da sigurno bo prodaja stekla. Absolutno. Hvala za informacije. Hvala.